Dobrodošli v postu. Post ni nobena država ali pa kakšen kraj na morju. To je čas. Dobrodošli torej v postu, čez 7 dni, ne, čez 7 tednov bomo kristjani praznovali veliko noč. Danes si pa poglejmo, od kje izhaja post in kaj naj jaz danes z njim počnem. Post izhaja iz preprostega dejstva, da je Jezus 40 dni preživel v puščavi, se postil in na koncu bil lačen, kot poročajo evangeliji. In v spomin na, imamo tudi mi danes, post. Dobrodošli torej v postu. In kaj naj jaz z njim počnem? Jezus je imel 3 skušnjave, šel je skozi 3 vprašanja, za katere verjamemo, da so to 3 temeljne človeške skušnjave, skozi katere mi lahko gremo in se seveda prečistimo z namenom, da bi se bolj osvobodili. Poglejmo tole. Tole je kraj, kjer je Jezus doživel svoje skušnjave. On je šel dejansko v puščavo. Mi gremo pa lahko v duhovno puščavo. Kaj to je to? Kakšen kraj je to? To je kraj, kjer nimaš za v roke prijeti ničesar. To je takrat, lahko je to čas, ko se ne moreš opirati na svojo odločitev. Ko ne moreš reči, odpovedal sem se Nutelli in zaradi tega sem imel dober post. Ne moreš reči, ne pijem kave in s tem imam svoj post. Ne moreš reči, odločil sem se, da bom dal za Karitas in si misliš, dober post sem bil. Ne gre. Puščava je kraj, kjer nimaš nič. Tam se soočiš sam s sabo in predvsem svojim temeljnim grehom, ki te dela nesvobodnega. Če se odločiš, da boš vstopil v puščavo, se pripravi, da boš imel skušnjave. Jezus je imel 3 in vsak človek ima 3. Kje so to? Satan je rekel Jezusu, če si Božji sin, reci naj ti kamni postanejo kruh. V čem je skušnjava? Skušnjava je v tem, da misliš, da lahko vse sam. Da boš vsako stvar, vsako situacijo in vsako težavo tega življenja rešil sam. Napaka. Skušnjava. Kako osvobodilno je, ko izkusiš, da Bog skrbi zate. Da so stvari, ki ti uhajajo iz rok in da so stvari, ki jih Bog ureja. Jezus se je v nekem trenutku znašel na robu templa, kar pomeni, da se je znašel na robu obzidja, kajti tempelj je imel okrog in okrog tempeljsko obzidje, kar je bilo skoraj, bi rekel, kot neke vrste prepad. In ko je Jezus tam, pride Satan in reče, vrš se dol, itak bo Bog skrbel zate. Skušnjava. Za nas, vsakič, ko se znajdem na robu, je vprašanje, ali bom obupal in bom vse skupaj pustil, se bom v prispodobi vrgel dol, ali pa bom v tem robnem, v mejni situaciji, v tem, kar je mejnega, vztrajal in rekel, Gospod, težko je, ampak jaz vem, da ti skrbiš zame točno zdaj, točno v tej situaciji. In kako lepo je, ko izkušaš, da Bog točno v tej mejni situaciji, ko je težko, skrbi zate. In končno Jezus se je na visoki gori znajdel pred Satanom, pred 3. skušnjavo, kjer mu Satan reče, padi pred me in se mi pokloni. Marsikatera stvar tega sveta, mnogi užitki ali pa neštevilna prijateljstva, največkrat smehljaje ponujajo dokončno srečo. Mislimo, če bom imel to, potem bom res srečen. Če bom imel ogromno prijateljev, pa bom res srečen. Včasih je take stvari tega sveta težko prepoznati. V tem primeru pejte nazaj na poglavje puščava, ampak ne se bati, vsaka obljuba sreče od tega sveta je vedno prazna in samo skušnjava. Kajti resnica je, da človeško srce edino napolni, edino izpolni samo Gospod. V tem postnem času ti želim srečno in zelo blagoslovljeno, to je čas, ko prihajamo pred
tisto, kar nas dela svobodne in predvsem, če želimo, to je čas, ko prihajamo bliže Očetu, bliže Gospodu, ki nas je ustvaril in ki nas ljubi.